Enota človek ura pomeni, da en človek delo opravi v eni uri. 24 človek ur, torej zahteva 24-urno delo enega človeka, kar so trije delovni dnevi po 8 ur. Dva delavca bi enako delo opravila dvakrat hitreje, torej v enem dnevu in pol. Trije delavci pa trikrat hitreje, torej v enem dnevu.